Tole je živa groza, ne najdem poti nazaj. Evo, lejte, slovenska zastava na najvišji. Imam občutek, da pretiravam. Preveč leti. Tudi tako le pride, da je treba avtorint. Dobro jutro. Evo, zjutraj smo zapustili tisti naš hotel, v katerem smo bili. In smo se odpravili proti puščavi, Wadi Rum. Smo se pa še mimogrede ustavili v Mali Petri. To naj bi bila neka mala različica Petre. Tako da, ker smo na poti, zakaj se ne bi še tle ustavili. Mogoče je pa kaj zelo zanimivega. No, pokrajina je itak super, tako da v nobenem primeru se ne bo to škoda tukajle sprehoditi. Evo, takle je vstop v Malo Petro. Prav zanima, kaj tam na onem na koncu. To je prva taka stvar, ki spominja na Petro. Isto vklesano v skalo. Ne toliko veliko, kakor tisti ta veliki templji v Petri. Ampak ja, zanimivo. Niti približno nisem tukaj pričakoval toliko ljudi. Glejte, kaj jih je. Ker zmeraj rad kam splezam, bom šel semle gor, sicer so samo stopnice. Nič posebenega. Pa da vidim, kaj je gor. Čudno, čuden se, da to kje, kdo, kde ne pade. Petro obišče več kot milijon turistov na leto. In lejte, ne, nikjer ni nobene ograje, kar je logično. Takole tole izgleda. No, stol sem po ograjah. Res čudno, da noben ne pade. Ta Little Petra ni tako mehna. Tole kržen časa hodimo, pa še kar gre naprej. Tukaj pa je ozka špranja, bi temu rekel. Ki vod navzgor. Po stopnicah. Takih naravnih, bi rekel. Izklesane z naravnega kamna. Tukaj pa se zgleda zadeva konča. Tukaj še ena razgledna točka. Tukaj sicer vod ena pot naprej. Ampak mi zgleda bolj zapuščeno. Naj bi pa to prišel do onega templja, tam, ko smo bili včeraj, če se spomnite v videu. Če ga niste pogledali, ga poglejte. Tudi tist templj tam na hribu, ki je bil tak ful dober. A lejte, tle gospa ima seboj. Aha, jek. Kruh je dala mačkem. Tako da je pohvalno, samo to. Najbrž ne bojo jel. Luškani mucki. Mucki, ja kako si lepotička. Ja. Lejte, tegale mojstro, ki je šel tlele gor. Super, da sem ga videl. Ker zdaj grem pa še jaz. Ker drugač so bile, lejte, tlele. So bile, od gor sem videl, ne, lejte, tlele grejo neke stopničke. In sem rekel, evo, te stopnice tle so znucane, ni vse skupneč. Tako da tam gor se pa da prideti. Pa grem pogledat taj tnečne košta. Potrebnih bo minimalnih plezavskih sposobnosti. Ja, moram tle kamero dati, ker nimam stojala, ki mi je počel. Dobar, se ne bom tole snemal. Ni bilo neke sile gor prideti. Sem pa dvakrat plezal. Ker ga sem prvič gor prišel, sem že čala dol pale, pa sem mogel pujejeti. No, zdaj pa, da vam pokažem. Tamle, lejte, smo prej bili pa snemali. Zdaj kašen od tle ljudi v pu. Kaj da treba je, dol se narediš, da ne razumeš nič. Pa greš lepo naprej. In to je to. Olejte, tu kar še gre gor.
Evo, tle razgled dol na to, na tam, kele na celo dolino. Ker imamo v puščavi dogovorjeno, da pridemo šele po 16. uri, smo se odločili še za hiter skok v Akabo. To je obmorsko mestece ob Rdečem morju. Tako da mečken bomo se sprehodili, potem gremo pa nazaj v puščavo Wadi Rum. Tole je en del Akabe, ki je zgleda malo turistično zanimiv. Teli čovenčki, ki jih vidite, imajo stekleno dno in kakor kaže, so pripeljali otroke na to. Jebatle so pa, dostkrat ste mi napisali, kje so ženske. Tukaj so pa predvsem ženske pa otroci. No, zdaj smo se pa tukaj ful dobro zmenili, da gremo s tole ladico eno uro vkol. Cena je bila 35 jodo, pa smo malo glihali, pa smo prišli na 30. No, pa smo pa rekli, da smo še malo sprehodili, pa je pa pred za nami rekel, ajde, če greste takoj 20, in smo šli lepo, bomo za 20 šli tole eno urco križart, kar je super. To je 6 evrov na osebo. Ta čoven ima tudi tole, kakor vidite, stekleno dno. In kao, ne bi bile neke korale, ampak nekaj, da bi človek wow rekel, ni, ne. Evo, daj bo. No, pa je zanimivo tole ratalo. Lejte, tukaj je potopljen cel tank. No, tukaj je pa spet ena zadeva. Tale, ki bo sprav tank ship, ne vem, kako to pomenilo. Takole je pa videti en modern hotel v Jordaniji, tik ob plaži. To so sicer plaže zagotovo od hotela, tako da to ne moreš kar sem pridati. Lejte, tukaj se zdaj pa že bližamo Izraelu. Samo malo tle, tam dol je pa že Egipt. To, ki vidite tle, ta kopno, to je v bistvu že Sinajski polotok. Takole je pa videti Akaba iz morja. Prede je mesto, zadej hribi, no tukaj je pa zasidranih več ladi, tale je ogromna. Tukaj smo se stavili teli ulični prehrani. Jaz sem si tole odločil vzeti špinačno. Imam čutek, da je to neki špinačnik, burek. Thank you. Ni glih veliko, ampak bomo videli. No, tole je fejst dober, lejte, špinača noter, ful, pa kruh. Meni to odgovarja, tako da super je. Prispeli smo v puščavo Wadi Rum in s temle avtom nas bo odpeljal, lejte, tamle odzad bomo sedeli, prtlago so dali tam, tako da bo tole pustolovščina, čeprav bo kdo rekel slep avto, ampak jaz mislim, da bo tole super. Tukaj na parkirišču bomo avto pustili in so nas odpeljali s tem avtom. Lejte, v zadje pa tele gore lepe. Ene 2 km se vozimo, pa je že zakuhal, tako da dolivajo vodo. Evo, takole smo se pa pripeljali, lejte, takole izgleda. Sej pokrajina je ful lepa. Prispeli smo do našega prebivališča, niti ni deleč od tiste vasi, 2 km, evo takole pa naša soba zgleda. Tle so nam zdaj pripravili za jaz, sicer z veliko zamudo, tole kar dobro zgleda, sicer iz pišance ne bom, bom pa tole krompirček, selotu pa zelenjavce. So nam pa veliko stvari poštimali, tako da tole zgleda, da bo dober.
Jaz sem si kar orang naložil, sam brezmesno, tako da mislim, da bo tole zelo dober. Dobro jutro iz puščave. Tole tamle kar od spredi vidite šotore, tukaj smo spali, naš je skrajno desen. Tam pol od zadej je tudi tak vecejček, tamle je malo večja stavbica, ne stavbica, šotor. Tam imamo jedilnico, takole pa zgleda okolica, taki lepi hribi, čeprav vidljivost je malo taka, malo slabša, tako da neke ful lepe slike niso. Me pa matra, kako bi gor na tale hrib prišel. Tako da zdaj grem tlele odzad za tale vogal pogledat, kaj je tle pa, da vidimo, ker do zajtrk bomo po mojem še kar čakali. Zanimiva tale stena pred nami, čist navpična, skoraj od tal do vrha. No, tukaj le, pa tudi tole zanimivo. Evo, zdaj me zanima, če bom jaz kako lahko gor prišel. Evo, nekam sem že prišel. Ni zdaj tu nekaj ful visok. Lejte, tamle je še en tabor. Ni nekaj ful visok, no. Nimam pa tudi več visok do vrha. Tole zgleda, da je kao tako na deleč, mi je bilo ful zgledalo, da je ful težko zaplezat. Še deluje tako kot taka, bom rekel, ne vem. Ni mi delovalo. Ni mi delovalo, da je tu taka skala, po kateri bi bilo lahko plezat, ampak je ful lahko. Res, nekrušljiva je in kar gre, tako da mislim, da bom prišel do vrha. Prišel sem tik do vrha, ampak lejte, me pa skrbi, da na vrh pa ne bom prišel, ker tele dve skale, ki so vrh, ne zgledajo ravno dostopne. Tako da nekaj riskiral ne bom. Če bo šlo kje, bom še malo sprehodil, bo šlo. Če ne bo šlo, bom pa teh 5-6 metrov nižji. Je pa razgled čudovit. Ne bo šlo do vrha. Bi sicer šlo gor. Lejte, tlele je edina varianta, da gor prideš in bi prišel sigurno. Lejte, tle stopiš noter, je celo en lukno naredil, se tamle primeš, pa greš dol. Samo veste, kaj me skrbi? Dol ne bi jaz prišel, ne? Tako da ni šans, da reskenam, pa tlele padem. Sopotniki še ne vejo, kam sem šel. To bi me še ne 3 dni iskali, da bi me sploh najdela. Splačal se je tale jutranji pohod na tole goro. Mislim, goro. Hribček, ne vem, kako bi rekel, no, ni neke sile, se ste od spodaj videli. Lejte, kašen razgled. Fantastičen. Lejte, tamle v daljavi vidite avtomobile, ki grejo v puščavo, džipe. To bomo šli tudi mi danes. Lejte, naš tabor se nahaja čist tukaj le pod temle. Teh taborov, kakor vidite, cel kup. Lejte, tamle sem, kaj pogledam, 2 vidim, tle čist bliz, tamle odzad jih vidim še 10. Jaz bi ful se zdaj tlele vsu, pa gledal v daljavo, pa nič razmišljal. Ampak pojma nimam, kdaj je zajtrk. Mogoče celo že, mogoče ga bom celo zamudil. Včeraj smo večerjo ful čakali, tako da sem se malo na to zanašal. Ampak zdaj pa ne veš. Morda bojo zajtrkom pa pohitel, tako da grem kar hiter dol, sicer hiter dol, to ne pomeni, da bom noro po skalah bom šel lepo normalno, ne bom se pa zadržal. Lejte, nasleden cilj bi bil mogoče pa tale hrib, ki ga zdaj gledate, a ni top, mogoče, bomo videli. Tole je živa groza, ne najdem poti nazaj, sicer najdu jo bom jaz čisto komot, ne? Ampak hočem je tisto, ko sem šel, ko vem, da je varna, bom pa zajtrk zamudil, ne? Pa dober, jebeš zajtrk, kajte.
ne vem, kje sem šel, res ne vem, kje sem šel. Do tlele dol moram pridati, to vem, zdaj pa ne vem. Ne vem, čist nič težkega ni bilo, razen tu, evo, da se nisem zapomnil. Ja bom najdel, jebi ga, bo pa zajtrk šel. Ker zamujam, je pa zame bolj švoh zajtrka ostalo, tako da lejte, gotovo, moram tu za jutri vedeti, da ne bom spet za je, no drugače pa takole izgleda pa ta zajtrkovalenca. Kaj se mi je pa zdaj naredilo? Tamle, ki jaz dol z te gore prilaufam, so tamle moji sosedje, ki so domačini Jordanci, videli, da še nisem na zajtrku bil in da grem na zajtrk. In verjeten so vedeli, da je vsega zmanjkalo in pol čez 5 minut mi prinese en od teh sosedov tale sir, ki so ga oni sami prinesli, pa so rekli, evo, na tle, ki ni nič več za zajtrk, tako da, da domačini so ful prijazni, ful, ampak tam v Petri, ne, ker tam je turizem in tam jih turizem pokvar. Drugač pa te domačini pa vsi ful prijazni. Po dolgem čakanju je le prišel en mojster do nas. Bom tam posnel pol avto in smo se odpravili okol. Prva zadeva naj bi šli semle gor, lejte, ker ljudje gor plezajo, ker mravlje, tle da je pač neki izvir in se ga gre pogledati. Gremo, pa bomo videli, kako zgleda. Sem prispel do vrha in dajte, tukaj le res vodo dobiva, ja. Dob se misel, da je tle voda. Dajte, tle imajo cel spelano. Dajte, in dol gre pa ful diši. Kada je bila tole meta, ja. Ne, tole ni meta. Ampak diši ful po meti, ne vem. Tukaj pa cel kup kamel, ki jih lahko najameš za jahanje. Čakajo. Meni so kamelce ful lušne. Kje bi rad kašno najdo, da lahko malo bolj pobožam, evo, takole, kot to. Še ti ne bom nič naredil, ne bom. Kaj je? Lepotica lepa. Jojo. Ful so lepe, ful so hude. No, to je pa ta avto, s katerem se mi vozimo. Ni glih ravno v najboljšem stanju. Šipa že orenk popokana. No, mi tlele odzad sedimo in opazujemo. Zdaj pa smo prišli na eno mini sipino in jaz sem se sezul in grem lepo boz gor. Imamo tudi bord, tamle ga ima Slavko, pa bomo videli, če se bo tu zaspustiti. Ampak Slavko, vse ne pretirava, da te ne v kakšen dohter vozil. Za 50.000 evrov zavarovane. Kod v helikopter lahko gledajo. Vsi te snemajo, ta glavna zvezda si. Car tale na Slavko. Zdaj pa gremo pogledati en vadi. Bomo videli, kaj je tole. 25 minut so rekli, da rabimo. Tako da nekaj najbrž ful globok ne bomo šli. Ampak te vadi so zmerom zanimivi. Tako da verjamem, da bo tudi ta. Gužva je pa tle večja kot centra Ljubljane. Lejte tole. Sploh ne vem, če bom prišel. Je pa zanimivo videti. Tu bo eno pol. Moje, kaj navaja. Zdaj, tam si ga umo, evo, meni. Ok.
Slavko pretirava trajne. Tle smo u vrstu ima, pa čakamo drug druzga. Ajde, Slavko, prednost maš. Ne smeš. Bravo. Spet smo prišli na eno novo točko. Sicer res, da so te točke čist blizu skupaj. Dajte, tamle od zadju, tamle na sred, je tisti hribček, na katerega sem jaz splezal. Tako da do zdaj, kar smo vse pogledali, bi lahko vse pešli. Tukaj je pa neki lok. Da se vsi snemajo, slikajo. No ja, mislim, da je nekje en še večji. Aha, tam gre naš Slavko dol. Pa da se bo od tle dol slikalo, bo bistveno boljš. Tukaj se hoče vsi slikati. Tle gor hodijo, pa pač se slikajo. Zanimivo, no. Drugač pa pokrajina, pa lejte, super. Tole naj bi bila neka stara hiša. Tako je vodič rekel, to je bila neka točka, da se lahko ustavijo, pa da cajt mine, vsaj tako jaz mislim, no. Tukaj smo zdaj malo gor splezali in kar dobra razgledna točka, dober za fotografije. Poglejte malo moj Instagram, najdete me po Tomaž Gorec. Sem tle pa res dobrih fotk naredil. Pa tudi vse ostale iz Jordanije, poglejte. Mislim, da je kar par zelo lepih. Tukaj smo ustavili za kosilo. Zgleda, da nam bo tole vse vodič naredil. Tlele si pripravila ogen, da bo zakuril. Mi mu pa malo pomagamo tele zbira drva, bi rekel. Je pa dobro lokacijo najdel. Senci, fin je razgled, okolica. Tale šofer oziroma vodič nam dela kosil. Jaz sem se še pa mečkam sprehoditi, da vidim, če še kaj pameten ga lahko vidim. Pa sem videl tole razpoko, tukaj leže na deleč, pa sem rekel, grem pogledati. No pa, ni to, kaj sem mislil. Sem mislil, se to kar nadaljuje. Se v deleče tako videti, pa nije, volejte, tle je konc vsega. No, prišel je še en možakar, ki je očil tega fanta in zdaj nam delajo tlele. Kosilo. Zanimivo je to, da takole si misliš, da bo tu ne bo vse skup nič, ampak na konc pa rata ful dober. Evo, takole so nam zritel za jest. Tole bo dober. Super. Tole je en kratek postanek. Temu le pravijo goba in pač tle se ustavijo. Meni se to ne zdi neka revolucija, ampak takoj to, lejte, vsi se tle ustavijo, vidite, avtomobile. Zdaj nas je pa naš šofer oziroma vodič poslal iz avta ven in ne gremo peš čez tale kanjon. Pol ure imamo zahoditi. Pol nas bo pa na drugem koncu počakal. Što je da kar obetavno zanimivo. Kanjon je čedale bolj ozek.
tudi zgleda, bo tle treba nekaj začeti plezati. Je pa kar nekaj ljudi pred menoj, tako da po mojem bo to trajalo. Tebi se pa nekaj snemajo. Zdaj smo prišli na eno tako zanimivo točko. Evo, tukaj le je dober, je pa zanimivo tudi. Na drugo stran kanjon Mivka. Lepo. Zdaj smo prišli na konec tega kanjona. Ni slab. Ful je dober, ful sem lepih fotk naredil. Tako da pejte na moj Instagram profil, pa si pogledajte te fotke. Tukaj puščava je res pravi raj za delati fotografije. Tako da res sem dobro naredil in pejte si jih pogledati na moj Instagram profil. Najdeš jih pod Tomaž Gorec, pa še zasledi me. Tle so pa zdaj nas pripeljali na plec, kjer se da tole jet iz deskam in vidim, da ful leti in je narod ful navdušen. Ste videli ta padec? Ne vem, če sem ta prav cajt. A lejte, lejte, Evo ga, našega Slavkota spet v akciji. Tole bo spet en legendaren spust. Malo grevanje na začetku. Razumljivo. Dober je, svaka je moj čast. Zdaj rem pa še jaz, da vidimo, če je tukaj teže, kakor zgleda. Ter me zmeram vse stvari enostavno zgledajo. Upam, da nam kaj pretiravo, pa da se kaj ne polomim. Drugač pa, že tole ni enostavno gor pridet. Evo, tukaj le je še moj sopotnik Slavko. Eno še bo še malo više. Sem že čist do gor. Pa ne zato, ker sem hotel, a zato, ker tam nisem se mogel na strmini dela pripet. Bom šel pa polahko, zato, ker tudi se ne pretrezlomo, res ne. Drugač pa se tudi odbije, odpira. Fenomenalen razgled, tudi na tele, lejte, okoliške hribe. Fantastično. Narod je pa čist navdušen na temle. Se je res dober. Zdaj si moram pa najprej. Ejte, merelke sezut, pa pesek ven dat. Imam en dober nasvet za vas. Lejte, če bote šli v puščavo, ne je tu supergah, ker jih čisto uničite. Jaz sem ene tako uničil v Egiptu. Tako da, lejte, kuk, gre mene. Tako da, morate imati take lepohodne čevle. Seveda jaz priporočam merelke, ki so res zakon. Tele sem kar malo zaljubljen. Ampak smo tu zelo se treba skoncentrirati na spust dol. Veste, kaj imam občutek? Zdaj, ko sem tule gor dal, da vidite, takole to zgleda. Imam občutek, da pretiravam. Tako kot pri vsaki stvar. Imam občutek, da bom tako pol, da bo kar groza. Pa pejmo. Evo! Sem že pol, preden sem začel. Jemo še enkrat probati, se ne vem, kjero stran će imeti naprej. Jaz bom še malo uno začetniško. Bom šel takori malo, šel takori malo poševno. Imamo glih en. Preventivno sem se vrgo. Ker sem se bal, da je preveč začelo jeti, pa se ne bo ustavilo. Ampak grem naprej. Evo, gremo še enkrat probati. Tole je glih drevo pred
Ja, glih pred 900 sem šel. Pizda. Slavko je boljši, kaj jeste. Prav so potnik, da ne bom pol, kaj ne bom, se sem že parkat. Daj, glih tle spet na NLD grem. Zdaj sem pa že tukaj dol, da sem pa upal mogoče spustiti. Lahko rečete, da sem lesen, ampak veste kva, tole je idealno za kakšno nogo, zvit, zlomt, pa se ne bi red, tle se me dva umikata. Ne gre sta korune dva ta prva. Ker jaz bi sigurno kjer ga zado. Oziroma lahko se probam malo na stran spustiti, če bo šlo. Da grem na kontra stran, ki mi sploh ne paše. Ja pa se peljem, Spet sem se vrgel, ker nisem bil naštelan. Takole je boljš, ja. Bojim se nogo zlomit, bojim. Še zadnji poizkus, če padem, pol pa neham. Ni pa tole šport zame, res. Ja, lejte pa se peljem. Preveč leti. Dobar, jaz sem, da sem spodaj. Konce. Evo, domačini so pripravili folklorni program. No, tle smo pa prišli v bistvu zaradi tega, ker tamle gor vidite. Poglejte, kakšna vrsta je za tale most. Da se gre ljudje gor slikat, mislim se čist popolnoma razumem. Je pa drugač odlično zgleda, tudi odzati še ena gora osvetljena soncem. Tako da smo glih ta prav cajt najdel za tole. Za konc dneva smo še tukaj šli mečken od tal in čakamo sončen zahod. Kamorkoli pogledaš, tudi tamle od spredaj, na tistih skalah, so ljudje, ki to gledajo. Tamle dol smo avto parkirali, jaz sem se malo pospel, eni malo višji, eni malo nižji. Tako da, čudovit dan za nam. Ker sem se tukaj za kosilo najedel, zdaj sploh nekaj nisem lačen. Ampak sem tole vzel, ker ima je tole tuk super krompir, pa malo zelenjavce. Evo, lejte, takole so vrsto postavimo, počakamo in temle majster daja. Sem že enkrat rekel, jaz to sploh ne razumem, kako jim rata tuk dober priprav. Tole je najvišji vrh Jordanije. Ne bo neka huda sila, mislim, da bom ful na hiter. Majster nas je tlele pusto. Tle bo verjeten tudi kosil pripravo. Ampak mi bomo tole zelo, zelo hiter končali. Takole so začetki vzpona na najvišji vrh Jordanije. No, pol smo pa tudi mečkem za poplezat zgleda. Kar je fino, da greš hitro gor. Občasno je malo tacega leplezanja, ampak neč kaj hudo zelo hudega, vrh pa zelo bliz. Drugače mečken, gled vse skup, kakor je tudi spodaj izgledalo. Je pa ful dober kamen, tako je tako malo kašmirgl papir in klepu iz gor stopaš iz merelkam, je tu čist nič ne drsi. Boljš tukaj pa kekej, ki se usipa, melišče pa take zadeve. No tukaj sicer zdaj pa naprej lepo potka, ali da tam lepa vrh. Še par korakov, pa bom na najvišji gori v Jordaniji. Razgledi, lejte, fantastični. Wow, tole ni bilo še videti. Lejte, takole izgleda puščava.
Kje imaš malo slovensko zastavo? Mare je mislil na vse. Tudi zastavo je seboj prinesel. Evo. Mi Slovenci. Evo, lejte. Slovenska zastava na najvišji vrhu Jordana. Kakšni so občutki, Mare? Dobri, razgled fenomenalen. Evo, tudi junak Slavko osvojil najvišji vrh Jordanije. Koliko je metrov? Ne vem, Slavko. Kakšni so občutki? Čudoviti. Čudoviti. Razgled je čudovit. Dej se malo, takole. Marko, a bi ti posodil zastavo, da se slikamo tako s to zastavo? Tudi takole pride, da je treba avtorint. Sej bom tudi jaz pomagal, samo da mečkam posnamem. Evo, močni fantje, bo. Zdaj bo majster spustil gume, zato da bo boljš. Sam jo je premalo spustil, če mene vprašaš. Evo, tle ena svina flašo spusti, vrgla. Zdaj gremo na tale vlak. Še sam ne vem, kaj je fora. Bomo videli nekaj iz času Lawrencea. Unga arabskega. Bomo videli. Fora. Evo, zdaj gremo, me prav zanima, kaj bo to za en hec. Škoda, ko gremo glih proti soncu, pa bo slika bolj taka. Zdaj sem se prbil na vrhunsko lokacijo. Prej sem bil na eni, pa so me spodel, upam, da me zdaj ne bojo še enkrat. Vse so kar zanimivo naredili, tako da sem mislil, da bo bolj primitivno, pa je bilo kar super. Še celo mečken strah me je bilo tale streljanje, kaj pa veš, tale municija, ne vem, kako se že reče. Kaj pa veš, če bi, kaj pa če bi mogel ta prav metek po pomoti. Mi smo mislili, da nas bo vlak nazaj odpeljal, so nas pa sem le pripeljali, tako da moram pa z avtom nazaj, tako da pa verjetno, da ni zastojen, tako da... No je, zastoj je tale prevoz, tako da sem na robe rekel, so me presenetel in to pozitivno. Evo, zdaj gremo pa od tegale Wadi Rum Village, gremo peš do kampa. 6 km imamo za hoditi. Je pa v puščavi najboljš hoditi peš. Vidite, jaz imam tlele merelke.
ker imaš skus noter, skus imaš noter pesek. In ga sem spucal ga pred 10 minutam, pa sem spet hodil po tem pesku. Tako da sem se kar odločil, da jih sezujem in da grem jaz lepo bos. A sem rekel prej peš? Možno, ma ne vem. V glavnem drugače pa lejte. Pokrajina pa fenomenalna, lejte. Teli hribi so ful top. Dobar. Mečken mogoče smeti preveč. Tu se bi mogli še malo navaditi. Drugač pa fantastično. Tale puščava je res nora. Lejte, kaj je tlele možnosti za plezanje. Ampak žal ni neč. Je bil kakšno opremljena smer, kaj bi tlele gor šel. Fuh, fantastično. Danes zadnji dan v puščavi. Tole niti ne vem, a sem vam dobro poznel tale naš naš kamp. Prvi dan vem, da sem snemal, pa je bilo že bolj temno. Vidite, tukaj v telih šotorih se spi. Tamle je jedilenca, pa tudi malo vse tam zadržujemo. Tamle tistle mala desna je WC, pa tuši, tako da tudi tuša smo imeli, ne bilo čist fino, tako da nič nam ni falilo. Evo, zapuščamo naš tabor. Bo tudi lušno predati spet od civilizacija. Prej smo šli v avto, smo se mogli še pri šefetu ustaviti, da nas je pozdravil. Zdaj bom pa še nemo rekel, če hoče nekaj povedati za moj YouTube kanal. Tole je šefe agencije, s katero smo mi šli v puščavo, pa sem ga zdaj naluštal, da bo par stvari povedal. Yeah, we were happy to have you guys, the Slovenians, very adventurous. Like they took the tour for climbing the highest mountain in Jordan, which is Umm Dami, stayed 3 nights in our camp. We have a small eco camp, like with like just 6 tents. So you feel you are in the middle of the desert, far away from people, far away from the street, everything, which is great. And for stargazing, we offer traditional food. You will hang out in the evening with the real Bedouin and sharing stories. We actually made great friends with Marco and the others. It was a great time, and hopefully to see more Slovenians, because I like the vibes, the comedy, the sense of humor is great with you guys, and the sense of adventure. Whether I'm need adventurous people, like to hike, like to experiment, like to meet new people, interested in the culture. And we are happy to have you in our camp. We organize jeep tours, camel tours, hiking, and you can visit our website at visitwadirom.com, and you can see all the information, and I hope you're gonna enjoy your adventure with us and stay with real Bedouin in a Bedouin camp in Wadi Rum, and learn about our heritage, about Jordan history. Wadi Rum is a big part of Jordan history, and you are welcome anytime. Thank you very much. Evo, zdaj smo pa še prišli na parkir plec in odhod v civilizacijo.